Jaz res ne vem, zakaj so v tem gozdu vsi tako neprijazni do mene. Saj jaz sem vendar vila in to še čisto majhna. Včeraj sem slišala dve veverici, kako ste se pogovarjali o meni. In ena je rekla, da sem zanikrna, zato ker sem umazana od cvetnega prahu in zato ker imam skuštrane lase. No, malo bi se pa res morala počesati. Poglej, borov storž, z njim se počešem. Au! Au! Pa kako naj se počešem s tem nerodnim borovim storžem? Sem pa če majhna in še malo nerodna. Jaz res ne vem, meni je tako dolg čas. V tem gozdu se čisto nikoli ne zgodi nič zanimivega. Že cel dan se spreletavam sem ter tja, pa ni čisto nič zanimivega. Kaj pa je tukaj? Poglej, mravlišče. O, mravljice. Mravljice, bi se igrale z mano? Kaj počnete? Au, ugriznila me je. Zlobna. Kaj res v tem gozdu nihče ne ve, da vile ne prenesemo neprijaznosti. Kaj pa je tukaj? Saj to je lilija. Kako je lepa. Me prav zanima, kako diši. Kako diši. No, kaj je zdaj to? Te prav nič ne briga, kako dišim. Saj nisem odprla cvetu zate. Nehaj vtikati nos v moj cvet, slišiš? Izgini noži. Ja, pa kaj ti hočem? Kaj si tako sitna? Ves cvetni prah mi boš razmazala, neroda mala. In nehaj že frfotati okrog mene, na živce mi greš, slišiš? Takle droban vilini mladiček. In samo poglej se, kako si umazana, packa mala. Veš kaj, lilija? Pod plate sem si umazala na tvojem cvetnem prahu in nos tudi. Se mar jaz skriva, da imaš ti črn cvetni prah. Oh, seveda, zdaj sem pa jaz skriva, kaj? Raje se spravi k študencu in se pošteno umi. Kaj? Meni si upaš pokazati jezik? Upam. Takle, neznaten vilini drobižek, pa se tako nesramno obnašaš in niti imena še nimaš. O, ne, to pa ne. Ne vtikaj svojega nosu, kjer nimaš kaj iskati. Ne dvigaj cvetnega prahu z nerodnimi podplati. Misliš, da ti bomo vse dovolili, ker si vila. Misliš, da ti bomo vse oprostili, ker si vila. O, ne, kaj pa še. O, ne, kaj pa še. Na, za nohti črn rop imaš, pa praviš, da si vila. Še počesati se ne znaš, pa praviš, da si vila. Misliš, da se vilam sploh ni treba počesati. In da vila sme tako predrzno jezikati. O, ne, kaj pa še. O, ne, kaj pa še. Ne sedaj mi na prašnike, vsa črna boš poriti. Daj pojdi kam drugam, si skupaj smo te siti.
In lahko bi enkrat saj pošteno se umila, saj si prav navadna mala packa, ne pa vila. O ne, ne, kaj pa še, o ne, ne, kaj pa še. Ne pustim se zmerjati, jaz sem vendar vila. Vile bi morali imeti vsi radi. Poglej, studenec, me prav zanima, če je še zmeraj tako hladen kot zadnjič. Oh, naravno zledeno mrzel je. Poglej, tam je tista ribica, ki sem jo zadnjič videla. In tam je švignila še ena. In tam cel trop. Jo, kam pa greste? Saj vam nič nočem. Kako je zabavno cepetati po vodi. In kakšni smešni oblaki blata se dvigujejo, ko takole naredim. Ači! Ojoj! Saj se bom še prehladila in umrla. Ti studenec boš pa kriv. Ja, pa jada. Večkrat bi se morala umiti, pa bi bila bolj odporna proti mrazu. Kakšna vila neki pa si, da se vsake kvatre enkrat umiješ. Niti škratje ne puščajo take nesnage. So studenčno vodo si skalila, vse srebrne ribice splašila. Ti si zgaga ne pavila, kdo ti je dovolil cepetati v ribniku z nesnažnimi podplati. Red je treba spoštovati, treba bi bilo našeškati. Take male smrklje, kot si ti, da bi si zapomnile, kaj se sme in česa ne. So studenčno vodo si skalila, vse srebrne ribice splašila, ti si packa ne pavila. Sitneš, sitneš, sitneš! Sitneš, ja sitneš! In še lulala si v vodo! Ne pa nisem! Ja pa si! A misliš, da je meni vseeno, ali hodijo srne k meni pit čisto ali umazano vodo? Kakšna vila nekaj pa si! Veš kaj, niti imena še nimaš. Packa ti bomo rekli. Ja, packa si! Nekam. Daleč stran bom odletela, pa ne bom prišla nazaj. In studenec bo jokal za mano, pa ne bom prišla nazaj. In Lilija bo jokala za mano, pa ne bom prišla nazaj. Ker jaz sem vila, jaz sem vila. Jaz sem vila, jaz sem vila, vsi bi morali me radi imeti. Jaz sem vila, jaz sem vila, vilam se ne smije zamiriti. Jaz sem vila, jaz sem vila, vilo je pa treba potrpeti. Jaz sem vila, prava vila, meni hče ne sme oštevati. Jaz sem vila, jaz sem vila, moji črni laski so kot svila. Jaz sem vila, ja prava vila, ne pa čudno bitje kakor ti. Jaz sem vila, jaz sem vila, srajčko iz metuljevega krila. Jaz sem vila, prava vila, ne prenesem neprijaznosti. Nikam,
Daleč, daleč stran bom odletela, še više in še više. Joj, malo me je pa strah. Kar tamle, na travnik se bom spustila. Pa da si malo odpočijem in perutničke poravnam. O, poglej, mušnica, tukaj si odpočijem. Kole, in perutničke poravnam. Tako. Jo. Kaj pa je tam? Tam pod praprt se je nekaj skrilo. Nekaj rdečega. Saj, to je malina. Rdeča, sočna, dišeča. Malina. Oh. Pa ravno tukaj pred mano. Joj, kakšna sreča. Malina, prelepa malina, v radostnem jutru ptičjega petja. Malina, malina, moja malina, prva malina tega poletja. Jaz imam pa srečo, žametno rtečo, srečna sem tako, haha, nihče mi je ne vzame, zorila je le zame, moja, moja, moja je samo. Malina, malina, prelepa malina, v radostnem jutru ptičjega petja. Malina, malina, moja malina, prva malina tega poletja. Tako, nekam na varno si odkotalim, da jo lahko si v miru privoščim. Ko, joj, kako je težka, skoraj pretežka je zame. Ker tukaj si jo privoščim. Skušnjava. Skušnjava. Hej, ti tam. Kaj počne z mojo malino? Ampak boter ješ. Ta malina je moja. Nič boter ješ. To je moja malina. Takoj mi jo vrni. Ampak ta malina ješ je moja. Jaz sem jo našla. Postavil sem si jo tamkaj na sonce, da še malo dozori. Pa mi jo že hoče nekdo ukrasti. Sem z malino, pa brž. Drugače te zbodem, da boš vsa črna. Na, ne me, tukaj imaš. Jaz bom pa tam pod praprot legla in jokala, in jokala, in jokala. Jaz sem ješ, ti pa ne. Imam malino, ti pa ne. Ješ, ti pa ne, imam malino, ti pa ne. Tebe vsak okrog prinese, mene pa nobeden. No, saj sama dobro veš, kaj pomeni biti ješ, ki lahko si vzame tisto, kar se mu zahoče. No, saj sama dobro veš, kaj pomeni biti ješ, in zato svetujem ti, zapomni si v bodoče. Jaz sem ješ, ti pa ne, imam bodice, ti pa ne. Mene v gozdu vsi poznajo, tebe pa nobeden. Tebe pa nobeden. Kakšna sreča, kakšna sreča. Blagor meni. Pa ravno prav je zrela. Poglejte ga, kako se oblizuje. Še malo pa je ne bo več. Prekleti ješ požrešni. Kaj pa je tebe treba bilo, ješ
grabežljivi, sram naj te bo. Ti si živel nemogočih navad, ti si razbojnik in ropar in tat, pa se pretvarja, ko da ne ve, da mi je strl drobno srce. Moje rdeče maline ni več, vsa moja sreča je preč. Gobec požrešni je že prav, ktor je močnejši, večji in grob, mu ni težko nabrati zalog. Ktor je pa majhen sam in obok, bo zmeraj znova ostal praznih rok. Vzel je malino, snedel jo bo, o, da bi saj zadavil se z njo. Že je razprl lačne zobe, strl mi je drobno srce. Moja malina, moja, moja je. Malina, malina, prelepa malina, v radostnem jutru ptičjega petja. Malina, malina, moja malina, prva malina tega poletja. Jaz imam pa srečo, žametno rdečo, srečen sem tako, haha, nišče mi je ne vzame, zorila je le zame, moja, moja, moja je samo. Malina, malina, prelepa malina, v radostnem jutru ptičjega petja. Malina, malina, moja malina, prva malina tega poletja. O, skušnjava, skušnjava. Tat, kradljivec, lopov, mojo malino mi hoče ukrasti. Pa sem te kaj? Ti, prav ti si mi jo smuknil, zmahal na te blazine, kamor sem si jo položil, da bi se še čisto malo ohladila. Ampak... Takoj mi jo vrni, če ne? Prijatelj Jazbec, sosed... Boter, kolega, no! Prijatelj, Boter, kolega, pa kaj še? Takoj mi jo vrni, alo! Pa v klopčice zvi in se čim prej odkotali, dokler sem še dobre volje. Ampak to je krivica, to ni prav! Marš, marš, sem rekel! Moja malina, samo moja. Malina, malina, prelepa malina, v radostnem jutru ptičjega petja. Malina, malina, moja malina, prva malina tega poletja. Jaz imam pa srečo, žametno rdečo, srečen sem tako, haha, nihče mi je ne vzame, bila je le zame, moja, moja, moja je samo. Malina, malina, prelepa malina, v radostnem jutru ptičjega petja. Malina, malina, moja malina, prva malina tega poletja.
zdaj pa lahko sam sebi zaželim dober tek. Jež ali jazbec, ista figa. Jaz pa sem tako ali tako ostala brez. To je tako, ko nekaj imaš, potem ti pa nekdo vzame. Potem nimaš pa nič. In to je še huje, kot da nikoli ne bi ničesar imel. Skušnjava, skušnjava. Tamle dol vidim rdečo sočno malino in jazbeca ob njej. Mu že pokažem. Aha, pa te imam, jazbec nemarni. Malino sem. Kaj se pa ti tako dereš, oja? Kaj pa rada? Kaj? Tole tukaj je moja malina. Malo prej sem si jo dala na kamen, da se še posuši od rose. Malino sem, tat! Ampak, spoštovana, gospa Šoja. Spoštovana kaj? Spoštovanje obdrži, malino pa vrni. Drugače pri tej priči pokričem svojega moža in tasta in taščo in botra in strice in botre, da ti izkljuje oči. Malino sem, si slišal, tat? No, Šoja, dobro, izvoli. Tat! Mogoče si jo pa res bolj potrebna kot jaz. Tat! Krivica, Šoja, to je krivica, Šoja! Krivica! Tat! Malina, malina, prelepa malina, radostnem jutru ptičjega petja. Malina, malina, moja malina, prva malina tega poletja. Jaz imam pa srečo, žametno rdečo, srečna sem tako, ha, ha, nihče mi je ne vzame. Pa je le zame, moja, moja, moja je samo. Malina, malina, prelepa malina, radostnem jutru ptičjega petja. Malina, malina, moja malina, prva malina tega poletja. Tako, zdaj pa jo imam. Čisto narahlo jo primem s kljunom in si jo skrijem tamle nekam pod praprot. Takole, da se ne zmečka. Malo jo še pokrijem, da je ne vidi moj mož in tast in tašča in botri in ujci, ker ne dam nikomur nič. Nič nikomur. Še malo počakam, da odide. In malina bo moja, samo moja. Odšla je. In malina je moja, samo moja. Kako je sočna in dišeča. O, kako je dobra. Ojoj, saj sem si umazala srajčko z malininim sokom. Pa kaj za to? Saj to je moja srajčka. Joj, pa čisto lepljiva sem po obrazu od malininega soka. Pa kaj za to? Saj to je moj obraz. Nikomor se ne pustim zmerjati, ker jaz sem vila. Jaz sem vila. Hej, mala vila. A se ne prideš umit pred spanjem? Sej si takšna kot prava malina. Veš kaj, studenec? Jaz nisem nobena mala vila. Jaz sem vila malina. Ja, tako mi je ime. Zdaj pa me pusti spati. Ah.
Mala vila? Mala vila? A že spiš? Kje pa si se potepala ves dan? Potepala? To je čisto moja stvar. No, no, mala vila, če boš pridna in če se boš lepo obnašala, si morda izmislim kakšno primerno ime zate. Nikar se ne trudi, Lilija. Veš, ime že imam. Poslušaj, ime mi je Vila Malina. Ja. Malina? Vila Malina. No, saj to se pa čisto lepo sliši. Vila Malina. Kaj pa, ali se ne misliš umiti pred spanjem? Umiti? Zakaj bi se pa umila? Saj se lahko umijem jutri, ali pojutrišnjem, ali naslednji teden, ali pa sploh nikoli. Zdaj pa lahko sama sebi zaželim lahko noč. Lahko noč, Vila Malina. Lahko noč, Vila Malina. Ja si imam pa srečo, žametno rdečo, srečna sem tako, haha, nišče mi je imel zame, zorila je le zame, moja, moja, moja je samo. Malina, malina, prelepa malina, radostnem jutru, ptičega petja, malina, malina, moja malina, prva malina tega poletja. Ne, jaz bi to je! Ne, moja je! To je krivica! To ni prav! O, ne, ne, kaj pa še?